Ja, ravno tu, če vam lahko skočimo besedo, več kot 800 tekem v kvalifikacijah je bilo in v živo si jih je ogledalo več kot 20 milijonov navijačev, kar je popoln rekord. Torej, zdi se, da nogomet preprosto nima meja, da prodira tudi v tiste države, kjer prej ni bil tako priljubljen. Tako je, tako v Oceaniji, tako v Ameriki, in vseh teh državah se zmeri več ljudi v to vključuje. Omembe vredno je zame podatek, da samo v Ameriki igra nogomet 7 milijonov deklic. Se pravi, za tri Slovenije deklic igra organiziran nogomet. Da ne govorim seveda potem seveda o moškem nogometu in vse ostalo. Če pa se vrnem nazaj na Novo Zelandijo, podatek sedaj, ko so srstili na svetovno prvenstvo, je ta, da iščejo 3500 trenerjev. Se pravi, zato so sredstva, hočejo vlada, nogomet zavedajo, se pomena nogometa. Bom rekel, daj Bog, da bi pri nas to spoznali naši politiki in gospodarstveniki in spoznali to magično moč in korist te nogometne igre, ne samo zaradi igre, predvsem zaradi povezovanja, druženja in vsega ostalega, kar to potem prinaša. Na koncu koncev denar. Super zanimive informacije. Midva bova zdaj počasi že pogledala v Južno Ameriko, kjer so bile kvalifikacije zelo naporne. Namreč, tule je sicer že lestvica, ampak še trenutek. Namreč, Urugvaj je recimo za uvrstitev na svetovno prvenstvo moral odigrati kar 20 tekem. Na drugi strani imamo Novo Zelandijo, ki jih je odigrala le 8. Se vam zdi to v redu? Poglejte, nek sistem mora biti. Novi Zelandci sedaj, ko so se uvrstili, lahko rečejo, da to pač tisti srečni sistem. Če lahko spet omenim prej selektorja Herberta, kot ste sami dejali. Sam je dejal, da so se 4 leta pripravljali na to kvalifikacijsko tekmo. Bahrein je veliko boljša ekipa. Ugledal sem si res obe tekmi, ker me je res zanimalo, kaj bo z Novo Zelandijo. V prvi tekmi veliko več priložnosti, tudi sreča, ki jo pa seveda rabiš pri nogometu. Je Nove Zelandce rešila, na koncu še ta 11 metrovka obranjena in seveda zasluženo naprej. Urugvaj, tako kot ste dejali, še dodatne kvalifikacije in res v eni najtežjih skupin, to je v skupini Južne Amerike, se je zasluženo uvrstil naprej. Res pa je, da je tukaj, bom rekel, zmeri skupina smrti. No pa jo poglejva. Tu je zelo pregledna skupina, 10 držav, 4 se uvrstijo neposredno, 5 pa gre v dodatne medcelinske kvalifikacije. Brazilija je sicer osvojila prvo mesto, a ni bila povsem suverena. Sledila sta Čile in Paragvaj, potem pa je na 4. mestu Argentina, ki je dolgo visela. Urugvaj pa se je, kot rečeno, prebil v dodatne kvalifikacije, kjer je potem premagal Kostariko. Petkratni svetovni prvaki Brazilci so pričakovano zmagali v južnoameriških kvalifikacijah, tudi njihova igra je bila daleč od vrhunske. Izgubili so sicer le 2 tekmi, oči pa bode kar 7 neodločenih izidov. V poplavi dragih zvezdnikov brazilskega nogometa v Evropi jih je na domači celini reševal Luis Fabiano z 9 zadetki. Predvsem bo zanimivo videti, če bo selektor Dunga prihodnje leto v Afriko popeljal veterana Ronalda in kontroverzna nogometna umetnika Ronaldinha ter Adriana. Argentinci so kvalifikacije dobro začeli, s 3 zmagami, nato pa je po prvem porazu sledila serija kar 4 neodločenih izidov. Izguba velikega števila točk je odnesla selektorja Alfija Bazileja. Vloga rešitelja je bila zaupana argentinskemu nogometnemu božanstvu Diegu Maradoni. Rezultati so bili še naprej skromni in ni veliko manjkalo, da bi nogometna velesila celo ostala brez nastopa na svetovnem prvenstvu. Maradono sta v zadnjih 2 kolih rešila že davno odpisani Martin Palermo z odločilnim golom v 92. minuti srečanja s Perujem in širšemu nogometnemu svetu skoraj da neznani Mario Bolati z edinim zadetkom za zmago nad Urugvajem. Med nogometno elito so se po več kot desetletju prebili nogometaši Čila. Končno 2. mesto na lestvici. Z le točko zaostanka za Brazilci je lepo presenečenje. Za uspeh je zelo zaslužen tale mož. Humberto Suazo je dosegel v kvalifikacijah 10 zadetkov in bil na vrhu lestvice strelcev. Še bolj pa je preporod čilskega nogometa delo nekdanjega argentinskega selektorja Marcela Bielse. Tudi moštvo Paragvaja je na svetovno prvenstvo popeljal Argentinec. Manj poznani je Rardo Martino. Nastopili bodo že na 4. prvenstvu zapored.
Peto uvrščeni Urugvaj je v dodatnih kvalifikacijah s Kostariko poskrbel, da bomo na svetovnem prvenstvu lahko videli prav vse reprezentance, ki so v preteklosti že osvojile naslov svetovnega prvaka. V zadnjih trenutkih boja južnoameriških držav v skupini sta brez nastopa v Južnoafriški republiki ostala Ekvador in Kolumbija. Ekvadorci so navdušili na zadnjem prvenstvu v Nemčiji, kjer so se uvrstili celo v osmino finala. Kolumbijci pa po uspešnih Valderaminih časih v 90-ih letih nikakor ne najdejo več poti med najboljše. Obema omenjenima reprezentancama in še Boliviji je FIFA dovolila, da so tudi tekme teh kvalifikacij lahko odigrali v svojih glavnih mestih več kot 2500 metrov nad morjem. Niti to pa ni pomagalo. Bolivija je v gosteh denimo osvojila vsega točko, v domačem La Pazu na višini 3600 metrov pa so zmagali kar štirikrat. Boljši so bili od Brazilije in senzacionalno s 6-1 tudi od Argentine. Zanimivo, da selektorji v Južni Ameriki menjajo največ igralcev znotraj reprezentance. V kvalifikacijah Bolivija, Kolumbija in Peru kar 56 igralcev, Argentina 50. Denimo na drugi strani nizo.